Stabilizator je pričvrščen, nastavljen na mestu, strojna oprema deluje. Uh-huh. Lepo si jo uredil. V glavnem, kaj bo zanimivo naredila? Kamero sem včer kupila. To se pravi, jo bova odprla, ne? In gledalcem in slušateljicam pokazala, kaj je noter v škatli, ne? No, zdaj bi te pa kar prosil, če vzame. No, evo, kamera. To je naša nova kamera. No, zdaj pa da vidimo, kaj je noter. Kaj bom lahko? Opala. No, zdaj je pa eno škatljico menj. Evo, to je ena škatljica. Tako. In zakaj bo mi da to uporabljala? Ja, se bo že za kakšno neumno spomenila, je tako. To boste pa videli. Tako. Kaj bova posnela in poslikala? Yes!